Nova Kroni Jesenice. Kac je trenutno na petem mestu, vendar pa tako Celovčani kot Ljubljančani še niso. Ketele napade, da igralci igrajo na različnih pozicijah, ampak mislim, da bomo to... Nuk Egon Murić ter Žiga Pance, tretji napad Olimpije. A sedaj bi tole znalo biti nevarno in ena proti nič. Povedli so gostje Silvio Jakobić, srednji napadalec, četrti. Kevin Mitchell, še dobra minuta časa za Olimpijo. Todd Elik, še vedno Elik in pa Fury. Vendan Jarema, Jarema in Herburger. Izkus podaje proti Benhamu, sedaj je prišel do ploščice Frank Benham. Kevin Mitchell in pa Greg Kužnik. Znova Mitchell edini, ki je ostal na modri črti. Kužnik pred vrati, tam je bil tudi Jarema. Pa sedaj Mitchell, ki pošilja plošček pred vrata. Greg Kužnik še enkrat. Todd Elik. Gol! Frank Benham! 19. minuta! Pred to pauzo, katero je v Ligi Ebel, kjer bo moštvo lahko se konsolidiralo in igralo še boljše, kot se igra zdaj. Ja, ta tradicija naj se kar nadaljuje. Olimpija seveda še kako potrebuje zmage. No, tudi Gac je na zadnjih dveh srečanjih zabeležil dva poraza. Sedaj priložnost pred vrati, gol! Ralf Intranovo, 2-1! Frank Benham na topa, Ralf Intranovo in v 30 minuti so Ljubljančani prišli do vodstva. Igralec, kateri ga to on pokriva, mora biti v dosegu palice, da se lahko vrže pod pak, da lahko blokira strel in to Elik ne dela. No, sedaj že nova četverica pri Olimpiji in gol. Ali je bil strelec Kirk Fury, ki je udaril z modre črte, tako je. Kevin Mitchell ni streljal. Je gol Frank Benham! Snajper Frank Benham! 3-2 v 9. minuti tretje tretjine. No, ta minuta odmora se je pokazala za pravilno. Olimpija je dosegla zadetek in upamo, da bo dosegla še kakšnega do konca. Ni pa potrebno, da dosegla zadetek, moraš pa tekmo dobiti. Takole še v počasnem posnetku. Poglejte, Kevin Mitchell je potegnil na topa. Strel za Franka Bemeti. Vendar pa plošček pri Majku Morrisonu. Kaj boš sedaj storil, Mike Morrison? Da le ne boš kaj zakuhal. Prenosno za Egona Murića. Egon! Ne! Vrata so bila premaknjena. Kajc Kaca spotaknil in zdaj ga ima Olimpija kazenski strel. Ne? Ja, Egon Murić je šel sam proti sicer praznim vratom. René Svete se je tega Kacas 4-2. Zadnja tretjina se je končala z rezultatom 2-0 v korist Olimpije.